Evo gremo. Grafi enakomernega gibanja. Enakomerno gibanje pomeni, da se hitrost telesa ne spreminja, oziroma da naredi v enakih časih enake razdalje. Naprimer, če se vozim s hitrostjo 54 km na uro, simple, v eni uri naredim 54 km, v dveh urah naredim 2x, 54 je 108 km. Dobro, zanima nas, kako narediti graf enakomernega gibanja na dva načina. Najprej bomo narisali graf odvisnosti hitrosti od časa, graf v od t. Kako se s časom spreminja hitrost? Ja, se smo že napisali, ne? Hitrost se ne spreminja, to pomeni, da je hitrost konstantna, kar zapišemo kot v je konst. To pomeni, da je hitrost 54 km na uro. Če to pretvorim v osnovne enote, je to 15 metrov na sekundo, delil sem s 3 na 6. Dajmo narisati tale graf. Najprej x in y os. Na x osi je čas, dal bom v sekundah. Na y osi je hitrost v metrih na sekundo. Giblje se s hitrostjo 15 metrov na sekundo in recimo, da traja gibanje 4 sekunde. Če torej narišem graf hitrosti od časa, vidim, da je to vodoravna črta, ker se hitrost ne spreminja. Drugi graf, ki ga bomo narisali, graf s od t, kar pomeni graf odvisnosti razdalje od časa. Kako se s časom spreminja opravljena pot oziroma razdalja? To smo tudi že zapisali, da naredi v enakih časih enako razdaljo, kar pomeni, da se enakomerno povečuje. Vsako uro naredi 54 km oziroma vsako sekundo naredi 15 metrov. Narišimo x in y os. Na x osi je čas, na y osi je razdalja v metrih. Po eni sekundi naredi 15 metrov, po dveh sekundah 30 metrov, po treh 45, po štirih 60 in naš graf je narisan, ko potegnemo ravno črto od izhodišča. V 4 sekundah naredi torej 60 metrov.